aspetta, ma allora se troviamo non tanto. Dokaj pa sta ule lepunce moje. Kruh 40 let. 40 let za stanči. Ula prila. Rečko, veš katle. Ne, ne pa prim kola. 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 Dobro? Dobro. Ne, ne pa... Ja, buhloni. Še ne boče. Hvala. Čaki, čaki, da moj, da ti stvore tudi pa. E, kaj malo vidi, da ham dam nis? Da malo pripovemo notam. Ne maš. No, ne, sam pogledaj. Sam pogledaj. Sem minuta, druham daj. Dokaj pa sta ule lepunce moje. Smeh. Evo, familije. Ne pa še. Tu so moje. Hvala. Evo, pa ste ga probal, pravi ščeri, ha? Na vajak, ste ga probal? Smo. A, fino. Redaj trenutek, ker se ne srima. A da še bilo odklaga, prosim. Redaj se mi nač. A tu pa enega bljamo. Tam ne je tega ga. A gremo tja v kuhu? To je ovo, že sprica, a greš dol, da, ne? Pet gremo vidimo, pa tamali. Naroči. Prosim, da se mi je policija izvaja v skladu s pravilom službe. Rudi! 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 Če to svači, uvek te malo dvigno. Rudi! Ne pomagaj. Rudi, zaveži, prosim. Tako. Mati obrav, da povedu. Mak je zategan. Samo zategujo se. Kaj je to malce? A ti? O, je to druga še. Veš, kaj še ne smaš? Kdo se to poje? Kaj je to? Kaj je to? Pa sem na robe naredil. Kaj je to bolel? Znao še rešil, če to ga zavazal. Ja. Boš slabodi plaval. Stanči! Čim bojo nosila v Bayer letela ti v dahan. Fej zraka za nje. Kar oni dolje, oni spodaj čakajo. Uuuu, tako.
pa ni bil tako brihten, da bi še gor ne... Prva moda cel! Ne, Je preživo. Saži sem ne pogleče, ja, ko ja. Žalosten. Vse je. Še sem Stanči. Še sem pogledaj. Stanči, jesi v redu? Stanči, kje pogledaj, kako imaš? Dihneš. Hvala li. To je, to, čaki, čaki. To sem tudi, da smo vjučaj v redu. Lejte, zakaj se niste v kopalke napravili, če ste videli, da je mokr? Ne, še malo vodo odprit. A ja, niste videli, da je mokro. Šampioni! Dele ga sklad, stopam, Andrej! Dele! Ne bomo reči v dan, pa se ne bojše. Veš, kaj imam v stobu? Krmo. Ja, to je žvaka. Dominik je moj bratranc. A bi dela verjamaš, da je jaz do sanč, ti lahko povedal, da so tam dve punce pa je fan. Nisem bil. Ja, ja, ja. Lej, tako šlak še fan se mi popopil, še dolgo. Ti hvala. Gre za mano, ampak mi je zelo povijel. Ja, dole. To je pa skromno, od nas štiri pa povijel. Ne, ne. Pa se za. Ja, pa ne. Hvala za vso. No. Je zdaj pa še lepo. No. Ta gosic pa kar težko nese to. Tukaj se nam izpolava, no to pa lej. Ja, ne se dam. Čak, lej. Mam te. Sam pogledaj. Veš, tole pa nisem porajil, tu pravi sem pa dela. Ja, kaj si obrnul, ne? Evo strika, ne? Ti pa že ne na najna. Ne, no, pa ga dej, lej. No, dejmo eno skupno fotko. Ej, dej, ola. Ah, nice, nice, gross.
Ja, ja. Ti? Ti daj. Brzo. Tu sem delaj naročil dvije jakne, brez R. Voda pa še R, ho ne pozitimo. Ja, evo ga. Pa je pa v redu. Bolo punko. Evo, Tim Geiser. Jaz sem robil 3XL. Na tisto ravno je se. Pirro. Pozdrav. Tovari Stanči, ob tvojem još bilej smo ti dopravili kratko vajo. Prosim za eno hitro oceno. Prosim, plus 10. Ne, čak, boš povedal. Na mesto odmor. Dobar dan vsem skupaj. Pa hvala lepa za udeležbo, zelo v lepem številu. Nisem pričakoval, ampak hvala še enkrat, vaja plus 10. Tako da lepo prosim. Z desnim krilom naprej, pa ena po ena, pa na aperitiv, pa gremo. Ne, desno gremo. 10+. Ne pretira. Zato, ker je bila topla voda. Zene smrdi, drugače pa. To ste zajemali, ampak skorjeni. To je to. Društvo bomo cenu, hvala lepa. Tako da daj pa vsi povabljeni. Na desno. Oba. Polo je ena, pa jeden desnim krilom. Dobro, so deli kapanite. Kaj je Lejte, jaz sem čestitam v vašem visokem jubileju. Sem mlajka, ti. No, se, ja. Ne, zdravja se. Ja, to je. Da smo, da se delijo. Ne, eno skromno zdržo. Pa saj, da bi jutro zdržo. Vrhunsko. Saša, evo, nalej. Če bo kakšen zvukaj. Še vaga sit malo. Evo, na. A boš čuvala? Panče, vse najboljše. Da se je veliko zdravja, pa se več. Tako da naprej je najko ti. Stanči, moj rdeči brat, naj ti Bog nakloni veliko zdravih in srečnih let, veliko zelenih skalpov v tvojem vitražu. To, kaj naj ti reči? Vse najboljše, vse kot si sam. Hvala, hvala. Vse je boljše, vse je boljše. Sir!
Zdaj pa še ostali, vsi pa ste tla. Še, zadnjo, tamo. Vse najbolj.